imeli toliko z njo ribiči, mislim, da bo glasovala tudi ona proti. Toliko malo, hvala lepa. Hvala za te dobre besede. Torej zdaj je tako, tisti, ki se želite javiti k besedi, nekateri so se že, bi prosil, če lahko samo napišite list papirja na svoje ime in svojo temo oziroma svoje sporočilo. In se mi zdi, da je tukaj, smo zamudili vse idealne priložnosti, da bi dejansko izpogajali boljše pogoje. Mi smo pristali na minimum, namesto da bi zahtevali maksimum. In v resnici smo Slovenci do sedaj samo izgubljali, zato smo še kako upravičeni, da se upoštevajo tudi zgodovinske okoliščine. Izgubljali smo morje, izgubljali smo naš teritorij, tudi zato, da je Hrvaška vedno pridobivala. Zato mislim, da so naše zahteve upravičene, da to ni izsiljevanje in da nikakor ne smemo pristati na manj, kot sedaj imamo. Me pa še nekaj še bolj skrbi in se sprašujem, ali je naša levica domoljubna oziroma nas obtožujejo, da smo nacionalisti. Mislim, da teh dveh pojmov ne razlikujejo. Domoljubje pomeni, da se borimo za svoje pravice, da imamo radi svojo državo, spoštujemo druge. Nacionalizem pomeni, da druge zapostavljamo, sovražimo. Jaz sem in verjetno tudi vi za dobro sosedske odnose. Sem pa seveda, imam pa najbolj rada Slovenijo. Ampak isti, ki sedaj hočejo spraviti ta sporazum skozi, so imeli pred 20 leti enake pomisleke, ko smo se odločali za samostojno Slovenijo. In če pogledamo, ko se borijo za izbrisane, ni jim pa mar za to, da bi se poravnale zgodovinske krivice v Sloveniji. V soboto sem doživela en dogodek, ki mi je spet dal mislit. Na ulici je imel zbor Mladi forum in tam je bilo veliko hrvaških zastav, poleg slovenskih veliko hrvaških, velika euforija. In sem se vprašala, ali je to mogoče, ali bi na Hrvaškem tudi tako hodili s slovenskimi zastavami, kot smo pričali tukaj v Sloveniji. In zato sem prepričana, da boste vi vsi prepričali še koga, da bomo v nedeljo glasovali proti in tako ta sporazum razveljavili. Hvala lepa, še mi dami bomo dali besedo. Dr. Duša Krne-Lumek je predsednica sveta Zavoda 25. juni, ki se je tudi aktivno vključil v referendumsko kampanjo. Prosim. Posebno zadovoljstvo mi je, da vas pozdravim v to tako velikem številu, kajti pred tolikimi leti, 98-ga, nas je bilo prav v Bernardinu tukaj veliko manj. Takrat smo prvič odprli širši javnosti temo zgodovinske občine pri Piran, zgodovinske vprašanja, narodnostno vprašanje, ekonomski interes našega območja. Že takrat smo nasprotovali prvim takim sporazumom, ko so se šele pripravljali in nasprotovali smo tudi vsem kasnejšim, kajti kot ta arbitražni sporazum niso upoštevali to, kar so upoštevala vsa gradiva za mirovne pogodbe po prvi in drugi svetovni vojni. Ta gradiva so bila zelo obsežna, so obravnavala zgodovinski vidik, narodnostni vidik, gospodarski vidik in to ne za kratko obdobje 10-20 let. To obdobje je 100, 200 in več let. Že leta 91 sem za takratno komisijo za pomorstvo skupščine napisala zelo kratek tekst, ker je bil čas zelo kratek, kjer sem navedla, kakšna je bila
Zgodovinska občina Piran, s Kaštelom in Savudrijo, po verjih za 700 let nazaj. In taki podatki so zelo pomembni. Potem je treba vedno znova poudarjati, da ta meja v preteklosti nikoli ni bila določena. Da so se že leta 43 pogajali slovenski partizani s Hrvati o meji takratni Hrvat Šepić, Klana Umak, da je bila stara narodnostna meja na reki Mirni, kar so pisali nam nenaklonjeni Italijani in Nemci. Tako da tukaj le moramo verjeti tem viro, ki vsi govorijo nam uprit in ki so se podatki vedno upoštevali, ko se je odločilo o tako pomembni stvari, kot je meja na kopnu in na morju. Poudarjam še to, da delujemo v zavodu ne glede na volitve in pripadnost, zato ker nam je predvsem v interesu, da se to vprašanje dolgoročno reši, pravično in vsem prid, ki živimo na tem območju. Moram še poudariti, da nas napačno velikokrat tudi nas označuje z nacionalisti, kar je nekaj čisto drugega, kar je domoljubje. To je treba kar naprej poudariti. In da nas kot take, kot strokovnjake, imajo tudi na Hrvaškem, saj so nam publikacijo, ki smo jo izdali tudi v angleškem jeziku, prevedli na njihovo pobudo v hrvaški jezik, da bi tudi Hrvatje več vedeli o vsebini tega spora, ker očitno je tudi tam zelo malo pravih informacij, o čem je vprašanje. In je, mislim, naloga tudi strokovnjakov, da tudi hrvaški javnosti na razumljiv način pojasnijo, kakšne so naše pravice iz preteklosti, da to ozemlje nikoli ni bilo pravično razdeljeno, da je ta odlok, ki je razdelil občino Piran, bil lokalni odlok v času vojaške uprave, ki ne more biti relevanten, ker se ni sprejel niti v zvezni, niti v republiški skupščini. Še to bom povedala, da so knjige, zemljiške knjige iz piranske občine za Savudrijo in Kaštel šele leta 76 odnesli v Buje. Skratka, ta meja se je kar naprej in dokumenti v njej spreminjala. Še to, da so tudi po letu 54 po londonskem memorandumu bile pristojnosti Luške kapitanije Piran vse do reke Mirne. Ne samo do tega vrta Savudrije, kar se zdaj govori, z vsemi ustreznimi pristojnostmi. Skratka, pričakujem, da bo v naslednjih pogajanjih se v večji meri kot zdaj upoštevalo vsaka dejstva in sledilo dosedanjim praksam, ne pa zgolj obravnavalo samo ozka pravniška vprašanja, ki so premalo, da bi mi utemeljili našo zgodovinsko pravico na tem območju. Hvala lepa. Hvala lepa za tole zanimivo razpravo z zanimivimi zgodovinskimi okoliščinami. Sedaj bi dodali naše razpravi še malo zelene barve. Z nami je gospod Vlado Čuš, predsednik Zelenih Slovenije. Hvala za prisrčen pozdrav. Ker imam nekaj citatov, porabo časi tudi pogled. Lepo pozdrav vsem prisotnim. Hvala eminentnim pravnikom za izjemno in zelo precizno pojasnilo.